Stavka sindikatov javnega sektorja Nuša Baranja je predvidena za neposredno oglašanje v prvem dnevniku. Odpravi se na prizorišče, da izve, kakšne so zahteve stavkajočih, se pomeša mednje. Ker se vse dogaja tik pred zdajci, si Nuša besedilo skicira kar v avtomobilu. Na to pridejo na vrsto tehnične priprave, ozvočenje, slušalka za povezavo s studijem, še zadnji popravki, nato vaja in ob 13. gre za res. Nuša, kako bučno je bilo na Gregorčičevi ulici? Kaj zahtevajo sindikati? No, na današnjem shodu, ki se je pred približno pol ure končal, je bilo sicer manj bučno, kot smo vajeni sicer. Za Nušo je že nekaj sto takšnih oglašanj, še vedno pa se spomni prvega. Poročala je z narodno zabavno obarvanega dogodka. Mene je bilo strašno strah takrat, sem imela res strašno tremo. In potem je kolega Saša Kranjc rekel, če boš naredila že prvi vklop, pa ga naredimo tako, da boš res zgubila vso tremo. In potem me je oblekel v neko narodno nošo, ker sem se še posebej neprijetno počutila, ker nisem bila navajena na obleke. In ja, v bistvu mi je kar malo pomagal takrat. Tremo ima še danes, a zdaj ji pravi konstruktivna trema. Bom rekla, malo rešpekta, nekega adrenalina je pa treba imeti, ker ti ravno pri takih stvareh, ko se kje zatakne, to pomaga. In ja, če ni tega rešpekta, potem me je včasih celo tudi malo strah, da bo šlo kaj narobe. Številni gledalci so zmotno prepričani, da novinar v takih primerih besedilo bere z tako imenovanega bobna. In jaz mislim, da zanašati se na bobn bi meni bilo recimo zelo težko. Jaz vedno grem na vklop zato, ker pač bom povedala nekaj, kar vem, razlagala o temi, ki jo poznam. Tako da jaz teksta tako ali tako ne potrebujem, večinoma govorim iz glave. Kljub pripravam pa novinarja pri poročanju v živo še vedno lahko marsikaj preseneti. Običajno, kakšni komentarji strani, kakšno kričanje, hupanje. Predvsem narava je včasih nepredvidljiva, nagajiv veter na primer. Predsednik parlamentarnega odbora za zunanjo politiko, poslanec iz vrst Nove Slovenije, Jožef Horvat, je napovedal sklic zaprte seje odbora. Ali nepričakovan naliv. Torej, iz vladnega urada za komuniciranje so nam poslali le skopo pisno sporočilo. Kljub temu je Nuša vklop profesionalno izpeljala do konca. Na koncu je bila najbolj žalostna maskerka, ki je videla potem mojo frizuro na tem javljanju v živo.